pari moja prva in edina trgovina. Če vse dobim tukaj, res ne vem, zakaj bi hodil drugam. Po trgovino ne grem samo po stvari. Tja grem tudi med prijazne ljudi. In zato je Spar moja prva trgovina. Zahtevna sem in zase hočem le najboljše. Zato je Spar moja prva trgovina. Spar, vse, kar potrebujem.